Pričeli bomo s to sliko, katero sem včeraj objavil, torej na naši Telegram skupini. Mislim, da sem včeraj tu nekje v tem delu, ko je bil Bitcoin 8200, tudi posnel video, no potem se je začela stvar popravljati in je pa začela rast. Torej, tukaj sem zapisal, da se dotakne spodnje linije Bollinger Bands, tisti, ki so zraven, torej v membership spletni strani kriptokluba, kamor se lahko tudi vi prijavite, torej če obiščete kriptoklub.com, torej tukaj je opisano, za kaj gre. Gre za enomesečni coaching program, na katerega se lahko tudi vi prijavite. In sicer, kaj vsebuje vse skupaj? Vsebuje torej prodajne nakupne signale, potem vsaki dan obveščanje o različnih kriptovalutah, ki jih spremljamo, torej preko aplikacije pa Telegram. Potem vsebuje tudi tedenska druženja v obliki webinarja. Cena je 129,90 evrov in ta prijavite se lahko tukaj, ponudba pa velja še en dan, pa 9 ur. In pa 5 minut v tem trenutku, ne, torej, zakaj je to časovno omejeno? Iz enega preprostega razloga, ker gre za enomesečni coaching program, ne, in sredi enomesečnega coaching programa je silno neugodno, torej karkoli, pač sprejemati nove člane, zaradi tega, ker gre za nek proces, katerega sem si zamislil, torej, da ste, v kolikor se prijavite, torej tudi vi sami sposobni delovati na tem trgo, ki je včasih zelo nepredvidljiv. Torej, lahko se še prijavite danes, jutri, ne, in potem seveda ste sproti obveščeni, ko kaj se dogaja za določeno kriptovaluta. No, to smo se včeraj pogovarjali, torej dotaknil se je spodnje linije Bollinger Bands. No, tukaj moram povedati to še nisem povedal tudi, da tukaj se nahaja za 5 ur video tečaja, torej, kjer vam natančno razložim, kaj pa pomeni Bollinger Bands, kaj pomeni Kirchnerjev kanal, kaj pomeni Ichimoku, RSI in tako dalje. V glavnem, to sem včeraj objavil, ne, torej, tukaj se, ko je včeraj Bitcoin nenadoma padel, kot vidimo tukaj, se je točno dotaknil spodnje linije, torej tega Bollinger Bandsa in se je potem odbil nazaj. Tukaj v tem trenutku je šel celo ven iz tega kanala, ne, Bollinger Bands, kar je seveda nakazovalo na kasnejši vzpon, ki se je zares zgodil, ne, seveda zdaj v tem trenutku bi pač bilo to pomembno, da pač Bitcoin prebije to zgornjo linijo, to modro črto, ki jo vidimo, to označuje Moving Average 50, seveda ko bomo videli svečnike nad Moving Average 50, bo se seveda bistveno lažje zadihalo in to bo takrat pomenilo, torej nadaljevanje, torej vzpona samega Bitcoina. Seveda pa želimo tudi videti ta Moving Average 50 pod obema tema rdečima črtama, ki sta tukaj, torej pod obema tema Bollinger Bands. V tem trenutku vidimo, kaj slika nakazuje na to, da se ta Bollinger Bands približuje drug drugemu, se te dve rdeči črti približujeta. Bitcoin je vpet tu notri, torej v sam ta Bollinger Bands, kar vsekakor, mislim, ni dobro, ne, ker raje ga vidimo, da se nahaja nad temi črtami. Zgodba je tudi taka, da včeraj, ko sem objavil tisti prispevek, torej na aplikaciji Telegram sem tudi napisal, da momentum padanja slabi, in potem kasneje se je začel dvig, no sedaj pa vidimo, da momentum dviga slabi, ne, in kar še je pa druga stvar, se nam nakazujejo pa tukaj te rdeče pike, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, pomeni, gre za enourni časovni interval in v tem časovnem intervalu nam se rišejo te rdeče pike. In kaj pomeni to? To pomeni, da lahko pričakujemo spremembo trenda v tem trenutku žal navzdol. Tako da sedaj je cena 8277 in pogledamo, dokot navzdol bi nas lahko te rdeče pike torej pripeljale. Lahko nas pripeljejo, no seveda tu si pa potem sedaj pogledali torej Bitcoin na eni malo bolj drugi perspektivi, ne, torej tu imamo pa enodnevni časovni interval,
Poglejmo, dajmo si izračunati. Sedaj sta dve opcije, ne, torej kot vidimo v tem trenutku, ne, torej Bitcoin zelo, zelo spoštuje torej ceno 8200 ameriških dolarjev, kajti tukaj je 50-procentni popravek. In vkolikor bo obdržal ta 50-procentni popravek, je zgodba takšna, ne, torej 8080, kaj podobnega, je zadeva takšna, da se bo od tod odbil nazaj gor, ne, torej v to smer, ne, ki jo seveda vsi pričakujemo. Vkolikor pa ne, bo pa zgodba takšna, da bo nadaljeval torej svojo pot navzdol proti 7800 in tudi ta scenarij je sedaj tudi zelo verjeten, ne, glede na te okoliščine, glede na vse te parametre, glede na RSI, glede na stohastični RSI, glede na MACD, na enodnevnem časovnem intervalu si nakazuje pot navzdol. Ampak zadeva je pa tudi takšna, ne, ki jo pač bi pa mogoče tudi želel izpostaviti, ne, torej če si pogledamo torej to zgodbo na enodnevnem časovnem intervalu, vidimo kaj, ne, torej tudi tukaj nam sedaj praktično Bitcoin v tem časovnem obdobju, ne, torej v tem časovnem obdobju lahko trdimo, da se nekje giblje v eni taki vodoravni liniji, torej non-stop je nekje tu notri vpet. Ampak tukaj spodaj pa vidimo, da v bistvu z vsakim dnem, ne, torej ko Bitcoin se drži v vodoravni liniji, torej tile svečniki padajo, so vedno višji, kar nakazuje na, torej, na dodatni padec. Zdaj, jaz ne bi imel nič proti, če si bo tudi jutri Bitcoin gibal v vodoravni liniji in bo tudi potem ta rdeča sveča naslednja, ki se bo izrisala, še daljša. Oziroma, že nekje mislim, da zna priti do 7 dol in potem se bo pa začel kaj? Potem se bo pa začele risati temno rdeče sveče, kar bo pa pomenilo, torej, da bo momentum padanja začel slabeti, ne? In to bo seveda tisti znak, da bo pač Bitcoin šel nazaj gor. Torej, na enodnevnem časovnem intervalu, takrat, ko sem nekaj videov nazaj, sem takrat pomenil, no prej, če se sedaj še enkrat povrnem tem rdečim pikam, gledajte, zgodba je takšna, ne, da ko se je prvič izrisala ta rdeča pika, to je bilo tukaj, smo bili z ceno z Bitcoinom tukaj zgoraj. Takrat sem povedal, da bo cena šla, torej, praktično, ne, torej pri ceni 9300 ameriških dolarjev, da bo zadeva padla, da bo padla na 9700, 9400, na 8700, 8400, padla je še nekoliko dlje, torej do 8200 ameriških dolarjev. Tako da jim dajem zelo veliko pozornost tem rdečim pikam, ampak zadeva je takšna, ne, da če se mi to pogovarjamo o enournem časovnem intervalu, se tam lahko zadeve kaj hitro spremenijo, ne, ker enourni časovni intervali so včasih spodbudni, medtem ko pa enodnevni časovni intervali so pa malo bolj močni, ne, ker takrat dejansko nakazuje na spremembo določenega trenda. Le če se ozremo recimo na že na ta del, recimo tukaj, ne, in kaj vidimo tukaj, ne, tukaj je bil Bitcoin bistvo na tem dnu in se dejansko te štiri rdeče pike so označevale, da bo šla zadeva konkretno gor, ne? In to se je potem tudi zares zgodila, ne? Te tri rdeče pike nakazujejo, da bo šla zadeva dol in tudi to se je sedaj zares zgodila, ne? In seveda, kaj sedaj pričakujem? Sedaj pričakujem še mogoče, ne gre še Bitcoin, pač želim si, da bi šel Bitcoin, pač ravno, kolikor bo ravno lahko šel, da ne bo kaj preveč padel, zna iti celo gor. Te rdeče svečniki znajo biti iz dneva v dan torej višji, ker še ima tukaj dovolj momentuma za padanje, ne? Na kar, ko si bomo pa videli, da se začenja spreminjati torej v temno rdeče, se bodo pa tudi slej ko prej začele risati rdeče pike, kar bo pa pomenilo torej pot nazaj navzgor in dokot lahko pride potem ta pot, ne? Torej, če gremo sem še enkrat ponovim, ne? Torej, čisto na kratko, 8200 je tista meja, ne? Če si nekdo nastavi stop loss pri 8100, ne bo nič narobe, recimo, ker to je potem nekje cena približno tukaj. Ali pa 8050 stop loss, ne, ker potem bo padal na 7700, to bo naslednja podporna linija, ki je tudi istočasno zelo močna.
Sicer je pa zgodba taka, sedaj bomo za konec tega videa še pa pogledali, kaj pa se lahko od samega Bitcoina pričakuje. Torej, vse nekako gre v eni taki smeri, da smo sedaj priča, torej po strukturi Eliotovih valov, drugemu valu, kateri upam, da se je končal nekje tukaj in da bomo sedaj priča naslednjemu Eliotovemu valu. In zgodba je takšna, ne, da naslednji val, torej bo nekako v tem kontekstu torej šel do sem gor. Samo malo. Torej do sem gor. Zdaj označimo to z zeleno barvo, tako da bomo malo lepše videli. Oziroma, če še zmerimo, ne, če še dajmo še zmeriti po trendih, če se to ujema, ujema se v nulo, ne, torej Bitcoin bomo videli po tem padcu, tukaj zgoraj, 11.500 ameriških dolarjev, torej tudi to, kar ves čas tudi govorim, že kar nekaj časa, da bo Bitcoin zrastel v naslednji rundi do 11.500 dolarjev. Seveda, ne, je pa predpogoj, da bo prišel do 11.500, da ne padle dlje od te trenutne cene 8.100 ameriških dolarjev, torej do koder je že padel. Ne, ker v kolikor pade do 8.700, recimo, ne, se bo tudi potem tole razmerje znižalo za ta isti znesek in takrat bo cena 11.000 tistega naslednjega vzpona. Dobro, naj bo to dovolj. Zahvaljujem se vam za vašo pozornost. Vas vljudno vabim, da se priključite inštrukcijam trgovanja s kriptovalutami, torej, kjer vas bom natančno naučil, kako se to dela, do katere točke pač neka kriptovaluta pade in do nekatere točke neka kriptovaluta zraste, da jo lahko potem tudi prodate. Vse te stvari se pogovarjamo v kriptoklubu. Torej, vljudno vabljeni, da se pridružite. Moje ime je Edward in seveda želim vam lep preostanek današnjega dneva.